Svet kulture. Na predvečer slovenskega kulturnega praznika je v prostorih Društva slovenskih pisateljev v Ljubljani novo pesniško zbirko predstavila Dragica Čarna. To je novo ime Dragice Novak Štokelj. Naslov nove knjige je Ljubezni brez doma, v njej pa so pesmi zapisane v 5 jezikih. Tadeja Krečič. Večjezičnost zbirke pomeni seveda, da jo bo razumelo več tujejezičnih govorcev v deželah, ki so poleg Slovenije občasni dom Dragice Čarna, od Sredozemlja do Atlantika. A ne le to. Dragica Čarna potrebuje različne jezike za pesniško izpoved, udomačeno prav v jezikih, ki jih obvlada in jih čuti. Vsega tega, kar doživljam, kar čutim, spontano napišem v španščini. V bistvu je več kot polovica izvirnikov v španskem jeziku. Pesmi so v španščino, nekatere so sporedne pesmi, to niso dosledni prevodi, ker pač jaz tako prevedem, kot jaz začutim, da je prav. Ker je pač vse avtorsko, se ne držim kot pijan s plota, kot bi morda drugi prevajalci morali se držati originala. Meni se tega ni treba. Jaz kot začutim, pač v slovenščino prevedem, tudi slovenske pesmi niso vse identične kot so v španščini. V novi knjigi Ljubezni brez doma je tako najti na več kot 180 straneh zgoščeno natisnjene lirske izpovedi Dragice Čarna, zbrane v 4 sklopih. Pesmi sonca, pesmi lune, pesmi Lilit in pesmi Venere. Ob tem se samo od sebe postavlja vprašanje, zakaj naslavlja avtorica zbirko s sintagmo Ljubezni brez doma. Jaz nisem nikjer doma, po pravici povedano, dom je v meni. In to so ljubezni, ki ves čas iščejo skozi čas svojo stalno številko. Ja? Da se prizemljijo, da dobijo svojo rezidenco, kot rečemo moderno, ne? Brez rezidence smo begunci. Na nek način so te pesmi so begunke modernega časa. Nikjer niso doma, tako kot se jaz pravzaprav več nikjer ne čutim doma. Toliko let v Rimu, toliko let v Madridu, zdaj toliko let na severu, so te ljubezni metafora mene. Ampak metafora vseh tistih ljubezni, ki skozi čas niso našle svojega doma. So prišle in so odšle, ampak v meni so ostale doma. Nova knjiga je opremljena z ilustracijami Božidarja A. Koleriča, izšla je pri založbi Sebur iz Preddvora. Svet kulture.